Sveže tiskan Svet 24 prinaša. V Sloveniji imamo sužnje, razkrivamo njihove obraze, ki jih srečujete vsak dan, a njihove stiske ne prepoznate. V Ljubljani zavladala panika, Tomaš je najprej kradel prijateljem, zdaj se je spravil na neznance in natakarice. Alarm, priznan svetovni znanstvenik in profesor, za današnji dan napovedal veliko naravno katastrofo. Svet 24, od ponedeljka do sobote. Za naročnike samo 70 centov. www.svet24.si